Če bi bil slučajno kakšno minuto, ne več, predol, gre to na račun Antona Podbevška, ker me veliko veselje, da lahko govorim o teatru, ki se imenuje po Antonu Podbevšku. Tega gospoda sem blazno občudoval v otroštvu in sem ga imel kot 7-8 leten fantek še srečal na avtobusu za par minut srečati. Seveda ne mislim vzpostavljati nekih primerjav med Brechtom in Podbevškom, ampak vendarle mogoče je vredno omeniti, da gre za dva človeka, katerih rojstna datuma ločijo samo 4 meseci. Brecht je bil rojen 10. februarja 1898, Podbevšek je bil rojen 13. junija 1898. In ta dva umetnika, kakorkoli ju ne moramo primerjati, je že v času njunega dozorevanja, na začetku njunih umetniških poti, v času prve svetovne vojne, zavest o tedanjih zgodovinskih pretresih, ki sta jih sicer na osebni ravni doživela iz dosti različnih stopenj oddaljenosti, Podbevšek je, kot veste, bil na fronti. Zavest o teh pretresih ju je tako zaznamovala, da sta iz nje v obdobju svojega formiranja povlekla radikalne konsekvence za svoje umetnost, za postopke svoje umetnosti. Nekako zavedela sta se, da zgodovinski pretresi, ki so se zgodili in so pokazali vso destruktivnost kapitalizma v imperialistični fazi, postavljajo tudi pod vprašaj tudi temeljne postavke tedanje buržoazne kulture in svojo umetnost sta gradila na tej problematizaciji. Podbevšek, ki je bil po svojih potencialih in realizacijah seveda bistveno skromnejši umetnik od Brechta, se je v nasprotju z Brechtovim analitičnim umom zapletel take ekstatične, vročične fantazije, po katerih je, ko so popustile, umolknil, ampak vendarle je uspel kot v prebliskih formulirati nekaj zelo lucidnih zastavkov za radikalno soočenje z zgodovinskim časom, v katerem je živo. In leta 1915 napiše v teh znanih svojih žoltih pismih: "Oči strmeče 20. stoletje mrličev so se začenjale zavedati hipnotizma mehanizma." Bertolt Brecht je vse življenje izhajal iz zavedanja oziroma ozaveščanja hipnotizma, ki ga proizvajajo mehanizmi meščanske družbe. Svojo umetnost je postavilo nasproti temu hipnotizmu. Prav raziskovanje družbenih mehanizmov, ki ljudi hipnotizirajo, da dojemajo družbene razmere kot slepe naravne sile, ga je nazadnje pripeljalo tudi do Marksa in do komunizma. Brecht je, kot veste, izhajal iz meščanske družine. Odločitev za pridružitev delavskemu gibanju ni bila pri njem prav nič instinktivna, ampak izrazito intelektualna. Nekoč je zapisal približno tako: "Mene gotovo ne bi zanimal proletariat, če bi buržoazija v 20. stoletju še premogla odgovore na aktualna družbena protislovja." Brecht se je še posebej zavedal hipnotizma, ki lahko izhaja iz mehanizma umetnosti. V meščanskem teatru ni videl samo hipnotizma mehanizma, ampak je posebej raziskoval mehanizem hipnotizma, ki ga je s svojim delom poskušal demistificirati. Predvsem pa je demistificiral hipnotizem mehanicizma, hipnotizem mehanicističnega, se pravi, nedialektičnega mišljenja. Če bi se zelo potrudil, bi med Brechtom in Podbevškom lahko našel še kakšno stično točko, ne bi bila zadnja ta, da so tako enega kot drugega iz zelo različnih, seveda spet razlogov, zelo radi obtoževali plagiatorstva. Amalija Maček je pred malo govorila o prevajanju Brechta. Zanimivo je, da je seveda Brecht tudi sam zelo veliko prevajal in mogoče najintenzivnejše v tekstih, ki niso prevodi. Še več, ravno nekaj Brechtovih najinventivnejših tekstov je napisanih tako, da so skoraj vsi stavki od nekod prevedeni in je prav prek tega z minimalnimi intervencijami dosežena najbolj neizprostna invencija. Mislim recimo na Ja Zagerja in Nein Zagerja v odnosu do stare japonske No igre. In v tem referatu bom vzel za izhodišče drugačno, bom pa vzel za izhodišče neko drugačno Brechtovo prevajanje, ne iz jezika v jezik, ampak iz proze v verze. Bom govoril o komunističnem manifestu, ki ga je poskušal napisati Brecht, o komunističnem manifestu Marksa in Engelsa, ki ga je poskušal napisati Brecht. Pisal ga je leta 1945, še v zadnjih mesecih druge svetovne vojne v Ameriki, v okviru ene monumentalne, ampak nerealizirane, samo v drobnih fragmentih ohranjene pesnitve Das Lehr Gedicht von der Natur der Menschen, lahko bi rekli učna pesnitev o naravi človeka. Če pogledamo ta naslov,
se nam avtomatično sproži naivno vprašanje, ali ima nemara ta Lehrgedicht v kontekstu Brechtove poezije kakšno vlogo, ki bi bila na kakršenkoli način lahko primerljiva z vlogo, ki jo imajo v njegovi dramatiki Lehrstücke, ampak o tem kakšno besedo čist na koncu. Brecht se je lotil nečesa, kar bi lahko na prvi pogled te razumeli kot eno zelo bizarno pesniško vajo ali pa celo vajo verzifikaciji. Marxov in Engelsov manifesti verzificiral, poskušal ga spremeniti v nekakšno pesnitev, v razpravo, v pesniški traktat, v tip poezije, kakšnega v Evropi od romantike naprej v bistvu ne najdemo več. Brecht je poskušal komunistični manifest na ravni sporočila aktualizirati na način, da ga je potujil v preteklost na ravni samih postopkov, ne na ravni transpozicije zgodbe v neko drugo perspektivo, ampak na ravni pesniških postopkov, ker ga je hotel na novo napisati v heksametrih, ker je to neka antična pesnitev. In to je lahko po svoje že dobro izhodišče za načelno zastavitev vprašanja o aktualnosti in anahronizmu, ponovitvi in novem v zvezi z Brechtom. Preden preidem k temu manifestu, bom zato za istočnico uporabil prvi stavek pisma, s katerim nas je Anton Podbevšek teater povabil k sodelovanju na tem simpoziju. Čas je za Brechta. Zdaj, seveda, absolutno se strinjam, da je čas za Brechta. Seveda se bo zastavil vprašanje, kaj pomeni, da je čas za Brechta. To pomeni, da je zdaj današnji čas nekako usklejen s Brechtom, da je nastopil čas, ki je po meri Brechta, ali da je Brecht po meri tega časa. Ali to pomeni, da je Brecht se prej kot po meri tega časa, da je naš čas tako oddaljen od Brechta, da je vam prav zato potrebno intervenirati z brechtovsko intervencijo, da Brecht nikakor ni naš sodobnik in je bila mogoče Pazolinijeva izjava, da so Brechtovi časi minili v odnosu do Brechta na nek način brechtovska gesta. Kakšno stališče zauzemamo do časa in Brechta, ko rečemo, čas je za Brechta? Je to odgovor na vprašanje, a je Brecht dovolj dober za naš čas, ali je to odgovor na vprašanje, a je naš čas dovolj dober za Brechta? V drugem primeru izhaja trditev, čas je za Brechta ravno iz negativnega odgovora. Prav neusklajenost med našim časom in Brechtom je resnični čas za Brechta. Brecht piše v svojem času kot v slabem času, kot v mračnem času. Brechtov osnovni odnos do časa intervencija v čas. Brechtova sveta Ivana Klavniška iz istoimenske krasne drame umre v grozi, da sveta, ki ga je zapustila, ni zapustila spremenjenega, ni zapustila boljšega, kot je bil, ko je stopila nanj. In ko umira, jo preupije kanonizacija, njena uskladitev s časom, ko jo njen čas sprejme kot sebi ustrezajočo, pomeni ravno to, da je zgrešila možnost intervencije v svoj čas. In če je danes vladajoča ideološka zapoved glede spreminjanja sveta, ne misli, da lahko spreminjaš svet, delaj na sebi, spremeni samega sebe, pol boš lahko šele doprinosil k drugačnosti sveta, Brecht izhaja iz pozicije človeka, ki se ne more spremeniti brez spremembe sveta. Brecht je vsem svojem delu obseden z idejo pokazati svet kot spremenljiv. In pri tem je ključno naslednje, da je spremenljivost v dani situaciji povezana z nevzdržnostjo. Ta spremenljivost ni vezana na tisto, kar se v dani situaciji kaže kot možnost, ampak se izredno veže na nemožnost. To, da je svet spremenljiv, ne pomeni, da je njegova spremenljivost v tem, kar je v danih koordinatah mogočega in nemogočega mogoče spreminjati, ampak ravno nasprotno, Brechta zanima spremenljivost samih koordinat mogočega in nemogočega, to pa pomeni, spremenljivost je natanko v tistem, kar se v danih koordinatah mogočega in nemogočega kaže kot neobvladljivo. Verjetno vsi poznate slavno Brechtovo pesem Hvala dialektike, Lob der Dialektik, napisano tik preden je nacizem v Nemčiji prišel na oblast, ko ni nobenega glasu razen glasu vladajočih, ko se vladajoči pripravljajo na svojih 10.000 let, kot zatiranje obupajo, Brecht nenadoma formulira dialektični obrat, citiram, rahlo modificiran prevod Ervina Frica, citiram, kdor je izgubljen, bori se, kdor je spoznal svoj položaj, kako naj se ga zaustavi, kajti današnji premaganci so jutrišnji zmagovalci in iz nikoli nastane še danes. Konec citata. Ta nikoli in ta še danes sta vsebovana v istem času. V obeh primerih imamo iste podatke o času, ampak dve zauzeti pozicije v odnosu do tega časa, dve gledanji tega časa, eno je nedialektično, drugo je dialektično, pri čemer je dialektika na delu ravno v odnosu med tema dvema gledanja. Še danes pomeni aufhebung tega, tistega nikoli. Vendar, da ne bi kdo razumel, da gre zgolj za neko gledanje in za preprosto spremembo v gledanju, vmes je intervencija.